Z novim terapevtskim pripomočkom bodo stanovalci krepili svojo moč, kondicijo in gibljivost, kar jim bo omogočilo tudi kakovostnejše življenje, pravijo v domu. Pripomoček je primeren tako za pokretne kot gibalno ovirane. Omogoča pasivno in aktivno gibalno terapijo rok in nog, tako da je primeren tudi za stanovalce, ki so na invalidskih vozičkih. Dodaten motivacijski modul pa nudi neverjetno interaktivno izkušnjo, kjer lahko naši stanovalci kolesarijo po različnih izbranih svetovnih destinacijah. Terapevtsko kolo v vrednosti 10 tisočakov je domu podarila novomeška Krka, ki je pokroviteljica doma že od njegove ustanovitve. No in kot pokroviteljica doma Krka nameni vsako leto donacijo Domu starejših občanov, bodi si za obnovo bivanjskih prostorov ali za izgradnjo bivanjskih prostorov, bodi si za nabavo opreme, za rehabilitacijo oziroma tiste opreme, ki pripomore k izboljšanju kakovosti življenja starostnikov. Pripomoček so v domu prejeli ob praznovanju 39. obletnice delovanja. Naša dejavnost obsega velik izbor storitev od institucionalnega varstva s kapaciteto 346 stanovalcev do zelo razvite službe za pomoč na domu s tudi preko 200 uporabniki. Imamo organiziran socialni servis za preko 100 uporabnikov, za osebe z demenco pa omogočamo tudi dnevno varstvo. Leto 2018 so uspešno zaključili, v 40. leto obstoja pa vstopajo z optimizmom, še dodaja.